O, živo, tlele sem pri tem mojemu izviru 6. svečana smo in tlele dolje je pravo razdejanje, tlele je polomljenih in je 10 smrek. In to je samo 100 metrov od moje parcele. Še tamle gor, tistele smreka je na mojo parcelo nagnjene. To so naredili vojaški udar, exotic weapon, vetrolom. Direkt tarča je bila zgorna besnica. Pa besenca. Vejte to. Vejte, kakšen je uri bil. Ta smreka je priletela, sploh ne vem odkje. Sploh ne vem, kje je štor. Tle dol ga ni. V glavnem tle le še ena smreka. Tamle ima cesen. Tle jaz hodim po vodo. No, to je bilo tist dan, ko sem jaz govoril od volilnih prevar. 2 dni nazaj bil ta veter. Prej včerišnjem, včeri še malo pihal. Včeri zvečer je bilo to. To se včeri zgodilo. No, tako se danes da človeka uničiti. NATO ima vojaške vaje še, ne, do 9. Svečena, ajde, živijo.